Lepo pozdravljeni, moje ime je Aleš Lisac. Otroke v šolah učijo marsikaj, zelo malo pa slišijo o podjetništvu, o financah. Ravno zato smo v Kostelu pripravili 3-dnevni najstniški podjetniški kamp. 2 termina smo že razprodali, zanimanja za to veliko, na voljo pa je še zadnji termin konec avgusta. Predlagam, da vašega najstnika ali najstnico vpišete na naš kamp, všeč mu bo, in domov bo čel poln znanja o podjetništvu, znal bo narediti bilanco, izkaz uspeha, bilanco stanja, spoznal bo, odkot v resnici prihaja denar, spoznal bo, kaj moramo podjetniki narediti, da podjetja odlično funkcionirajo. Vabljeni!